Spoštovani in cenjeni gostje, spoštovana predsednica občinske volilne komisije, gospa Suzana Vlatkovič, spoštovani dosedanji in novoizvoljeni župan občine Razkrižje, gospod Stanko Ivanušič, spoštovani člani in članice novoizvoljenega občinskega sveta, spoštovani člani dosedanjega občinskega sveta, spoštovani člani prvega občinskega sveta iz leta 1998, spoštovane sodelavke uprave občine, spoštovani vsi, tudi ostali prisotni, vsem lep pozdrav. Prvo konstitutivno sejo je na podlagi 4. odstavka 13. člena statuta občine Razkrižje sklical župan. 15b. člen zakona o lokalni samoupravi pa določa, da prvo konstitutivno sejo občinskega sveta vodi najstarejši član občinskega sveta oziroma član, ki ga na predlog najstarejšega člana določi občinski svet. Ker je vsebina sklica določena z dnevnim redom, se o njem ne razpravlja in o njem ne glasuje. Dovolite mi, da dnevni red, ki ste ga dobili z vabilom, preberem. Prva točka. Ugotovitev števila navzočih novoizvoljenih članov občinskega sveta. Druga točka. Poročilo občinske volilne komisije o izidu volitev v občinski svet in volitev župana. Tretja točka. Imenovanje komisije za potrditev mandatov članov občinskega sveta ter ugotovitev izvolitve župana. Četrta točka. Poročilo komisije za potrditev mandatov članov občinskega sveta in ugotovitev izvolitve župana ter odločitev občinskega sveta o potrditvi mandatov članov občinskega sveta in potrditev izvolitve župana. Peta točka. Imenovanje komisije za mandatna vprašanja in imenovanja. Šesta točka. Slovesna prisega župana, nagovor in krajša slovesnost ob 20. obletnici začetka delovanja občine Razkrižje. Vabilo novoizvoljenim članom občinskega sveta in županu morata biti priloženi obe poročili občinske volilne komisije, statut občine ter poslovnik občinskega sveta, kar ste vsi novoizvoljeni člani in članice občinskega sveta ter župan tudi z vabilom prejeli. Prehajamo na prvo točko dnevnega reda. Ugotovitev števila navzočih novoizvoljenih članov občinskega sveta. Ugotavljam, da je navzočih od 7 novoizvoljenih članov in članic občinskega sveta, 7 članov in tudi novoizvoljeni župan. Hkrati ugotavljam, da so vsi predložili potrdila občinske volilne komisije o njihovi izvolitvi. Prehajam na drugo točko dnevnega reda. Poročilo občinske volilne komisije o izidu volitev v občinski svet in volitev župana. Še enkrat pozdravljam predsednico volilne komisije, univerzitetno diplomirano pravnico gospo Suzano Vlatkovič in jo prosim, da nam poda poročilo občinske volilne komisije tako za občinski svet kot za župana. Prosim. Hvala. Spoštovani navzoči. Volilna komisija občine Razkrižje, imenovana s sklepom občinskega sveta dne 29. maja 2018, je dne 18.11.2018 v skladu z določili zakona o lokalnih volitvah izvedla redne lokalne volitve, in sicer volitve za župana in volitve za člane občinskega sveta. Na svoji seji dne 20.11.2018 je na podlagi zapisnikov volilnih odborov z obeh volišč in volilnega odbora za predčasno glasovanje
pri ugotavljanju izida glasovanja za župana ugotovila, da je na volitvah dne 18.11. imelo pravico glasovati 1084 volivcev. Skupaj je glasovalo 526 volivcev ali 48,52%, od tega 526 na voliščih, vključno s predčasnim glasovanjem. Po pošti, na domu ali s potrdilom upravne enote ni glasoval nihče. Od skupaj 526 oddanih glasovnic je bilo 431 veljavnih in 95 neveljavnih. Kandidat Stanko Ivanušič, katerega predlagatelj je bil Dejan Rop in skupina volivcev, je prejel 431 glasov. V skladu s 107. členom Zakona o lokalnih volitvah je občinska volilna komisija občine Razkrižje ugotovila, da je za župana občine Razkrižje izvoljen gospod Stanko Ivanušič, rojen 1. decembra 1951. leta, stanujoč Šafarsko 42, občina Razkrižje, ki je dobil večino veljavnih glasov volivcev, ki so glasovali. Volilna komisija je pri ugotavljanju izida glasovanja za člane občinskega sveta občine Razkrižje ugotovila, da so kandidati prejeli naslednje število glasov. Stanislav Zemljič, katerega predlagatelj je Slovenska demokratska stranka, SDS, konferenca občinskega odbora Razkrižje, prejel 163 glasov oziroma 5,84%. Damjan Pergar, predlagatelj Stanko Ivanušič in skupina volivcev, je prejel 326 glasov oziroma 11,68%. Terezija Nemec, predlagatelj Stanko Ivanušič in skupina volivcev, 266 glasov oziroma 9,53%. Denis Baumgartner, predlagatelj Stanko Ivanušič in skupina volivcev, je prejel 311 glasov ali 11,15%. Monika Zajnkovič, predlagatelj je bila Nova Slovenija, Krščanske demokrate, je prejela 132 glasov ali 4,73%. Jožef Stamničar, predlagatelj je bil občinski odbor Desus, Demokratična stranka upokojencev Slovenije, je prejel 137 glasov ali 4,91%. Andrej Nemec, predlagatelj je bil Stanko Ivanušič in skupina volivcev, je prejel 279 glasov ali 10%. Anita Novak, predlagatelj Stanko Ivanušič in skupina volivcev, je prejel 305 glasov oziroma 10,93%. Dejan Rop, predlagatelj Stanko Ivanušič in skupina volivcev, je prejel 337 glasov ali 12,08%. Nada Možinčič, Slovenska demokratska stranka, SDS, konferenca občinskega odbora Razkrižje, je prejela 102 glasova oziroma 3,66%. Dušan Levačič, Slovenska demokratska stranka, SDS, konferenca občinskega odbora Razkrižje, je prejel 94 glasov ali 3,37%. In Klementina Šafar, katere predlagatelj je bil Stanko Ivanušič in skupina volivcev, je prejela 338 glasov ali 12,11%. V skladu z drugim odstavkom 11. člena Zakona o lokalnih volitvah je občinska volilna komisija občine Razkrižje ugotovila, da so za člane občinskega sveta občine Razkrižje, ki šteje 7 članov, izvoljeni naslednji kandidati, ki so dobili največ glasov. In sicer Klementina Šafar, predlagatelj Stanko Ivanušič in skupina volivcev, z 338 glasovi ali 12,11%. Dejan Rop, predlagatelj Stanko Ivanušič in skupina volivcev, je prejel 337 glasov oziroma 12,08%. Damjan Pergar, Stanko Ivanušič in skupina volivcev je predlagatelj, je prejel 326 glasov oziroma 11,68%. Denis Baumgartner, predlagatelj Stanko Ivanušič in skupina volivcev, je prejel 311 glasov ali 11,15%. Anita Novak, predlagatelj Stanko Ivanušič in skupina volivcev, je prejela 305 glasov ali 10,93%. Andrej Nemec, predlagatelj Stanko Ivanušič in skupina volivcev, je prejel 279 glasov ali 10%.
in gospa Terezija Nemec, predlagatelj Stanko Ivanušič in skupina volivcev je prejela 266 glasov ali 9,53%. Vsem izvoljenim članom občinskega sveta in županu iskreno čestitam. Zahvaljujem pa se tudi vsem članom in članicam ter tajnici občinske volilne komisije za strokovno in konstruktivno delo. Vam, spoštovani izvoljeni župan in člani občinskega sveta, pa želim veliko uspeha in dela v korist lokalni skupnosti in vsem občanom in občankam občine Razkrižje. Hvala. Hvala lepa. Zahvaljujem se predsednici občinske volilne komisije za podano poročilo. Obenem jo prosim, da ostane prisotna na seji in se vključi k 3. točki dnevnega reda, na katero prehajamo. In sicer imenovanje komisije za potrditev mandatov članov občinskega sveta ter ugotovitev izvolitve župana. Kot to določa 7. odstavek 15.b člena Zakona o lokalni samoupravi, občinski svet imenuje komisijo za potrditev mandatov članov občinskega sveta in ugotovitev o izvolitvi župana. Komisija ima nalogo, da na podlagi poročila občinske volilne komisije poda predlog za odločanje občinskemu svetu, če bi bile pritožbe, pripravi predlog za odločitev občinskemu svetu. Komisiji se predloži poročilo občinske volilne komisije o izidu volitev, potrdila o izvolitvi članov občinskega sveta in župana ter morebitne pritožbe. Predlagam, da občinski svet imenuje 3-člansko komisijo v naslednji sestavi. Andrej Nemec, predsednik, Anita Novak, članica, Damjan Pergar, član. Sprašujem, ali je kakšen drugačen predlog. Če ne, dajem predlog komisije na glasovanje. Prosim, da glasujemo z dvigom rok. Ugotavljam, da je komisija imenovana soglasno v sestavi. Andrej Nemec, predsednik, Anita Novak, članica, Damjan Pergar, član. Odrejam 5-minutni odmor, da komisija pregleda poročilo občinske volilne komisije o izidu volitev, potrdila o izvolitvi članov občinskega sveta in župana. Prosim, da komisija pristopi k pregledu. Nadaljujemo s 4. točko dnevnega reda. Poročilo komisije za potrditev mandatov članov občinskega sveta in ugotovitev izvolitve župana ter odločitev občinskega sveta o potrditvi mandatov članov občinskega sveta in potrditev izvolitve županov. Prosim predsednika komisije Andreja Nemca, da poda poročilo. Hvala za besedo. Torej, komisija za potrditev mandatov članov občinskega sveta in ugotovitev izvolitve župana je pregledala poročilo občinske volilne komisije o izidu volitev, potrdila o izvolitvi članov občinskega sveta in župana in ugotovila, da pritožb na izvolitev ni bilo. Tako komisija občinskemu svetu predlaga, da na podlagi predloženih dokumentov občinski svet potrdi mandat članov občinskega sveta občine Razkrižje v naslednji sestavi: Anita Novak, Dejan Rop, Klementina Šafar, Denis Baumgartner, Terezija Nemec, Damjan Pergar in Andrej Nemec in izvolitev župana občine Razkrižje, gospoda Stanka Ivanušiča. Hvala predsedniku in komisiji za opravljeno delo. Prosim, da z dvigom rok občinski svet glasuje za potrditev poročila komisije za mandatna vprašanja o izvolitvi občinskega sveta in župana. Ugotavljam, da je občinski svet soglasno potrdil mandat članicam in članom občinskega sveta in župana Stanka Ivanušiča, izvoljenih na lokalnih volitvah 2018.
Prehajamo na 5. točko dnevnega reda, in sicer imenovanje komisije za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja. Na podlagi drugega odstavka statuta in drugega odstavka 7. člena poslovnika občinskega sveta občinski svet na predlog župana ali članov občinskega sveta imenuje komisijo za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja. Predlog komisije je naslednji: Dejan Rop, predsednik, Anita Novak, članica, Andrej Nemec, član. Predlog dajem na glasovanje. Prosim, z dvigom rok. Ugotavljam, da je občinski svet s 7 glasovi sprejel sklep. Imenuje se komisija za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja v naslednji sestavi: Dejan Rop, predsednik, Anita Novak, članica, Andrej Nemec, član. S tem prehajam na zadnjo 6. točko dnevnega reda. Slovesna prisega župana in nagovor in krajša slovesnost ob 20. obletnici začetka delovanja občine Razkrižje. Najprej predlagam prisego župana, nato krajšo slovesnost ob 20. obletnici ustanovitve občine Razkrižje in prve seje takratnega občinskega sveta in na koncu nagovor župana. Gospod župan, prosim. Izjavljam, da bom svojo dolžnost opravljal vestno in odgovorno, spoštoval pravni red Republike Slovenije in občine Razkrižje. Z vsemi močmi, z vsem svojim znanjem, s poštenostjo in ljubeznijo do krajev in ljudi, ki smo povezani v občino Razkrižje, bom deloval za blaginjo njenih občank in občanov.
Torej, rad bi samo vas pozdravil še enkrat. Najprej novo izvoljene članice in člane občinskega sveta. Najprej bi se vam zahvalil, da ste mi prisluhnili. Torej, moram vam povedati tako sedanji kot prejšnji, kot tisti prvi in vsi, ki ste bili vmes, da niti malo ni enostavna sestava občinskega sveta. Ni enostavno se odločiti in dati na tehtnico volivkam in volivcem. Zato res iskrena hvala, da ste mi prisluhnili in hkrati tudi čestitka, da ste bili tako prepričljivo, kot smo slišali, izvoljeni. Pozdravljam tudi tiste prejšnje članico in člana občinskega sveta, to sta Izidor Novak in gospa Vera Bencek, ki sta tukaj prisotna. Lepo pa vas pozdravlja Anton Raspor, ki je na smučanju in pozdravlja tako prejšnji občinski svet, kot tisti prvi, kot tudi ta novi občinski svet in mi je dejal, da vas podpira in mu se tudi za te lepe želje zahvaljujemo. Enako vas lepo pozdravlja naš častni občan občine Razkrižje Božidar Volč, ki pa bo te kraje obiskal 19. decembra, tako občino kot tudi našega lokalnega zdravnika. Pozdravljam tudi vas, spoštovani prvi člani občinskega sveta davnega leta 1998, ki ste točno na današnji dan, skoraj da v istem času zasedali, imeli prvo sejo konstitutivno pred 20 leti. Rad pa bi samo dejal tukaj zbranim sedanjim članicam in članom občinskega sveta, da takrat niti malo ni bilo lahko delovanje. Če se spomnite, takrat nam je vlada Republike Slovenije, takratna, odvzela skoraj polovico sredstev, s tem so hoteli izničiti delovanje zlasti občin na nekem nerazvitem območju. Če se spomnite, smo tako mi kot občina Razkrižje in nekatere druge občine sprožili ustavni spor in ta spor naslednje leto, v letu 1999 tudi dobili in takrat dobili tudi tisti zaostanek in neko normalno financiranje. Ni pa bilo niti malo lahko. Tudi to bi vas spomnil, da sem kot župan deloval do 1. avgusta sam in potem se mi je 1. avgusta pridružila najstarejša sodelavka Cvetka Mlinarič in moram reči, da sem takrat sam pripravljal in proračun in zaključni račun. Nekaj malega so mi pomagali v občini Ljutomer, vendar moram povedati, so si tudi tisto zelo, zelo dobro zaračunali, zato smo se odločili, da bomo vseeno imeli svoje sodelavke in sodelavce zaposlene. Torej, danes je minilo natanko 20 let in zato smo vas tudi povabili. Toliko vas je, da bi tudi prvi občinski svet bil sklepčen. Moram tudi to povedati, da ste takrat bili toliko tudi, bi rekel, strokovno kompetentni. Malo bi omenil tistega, ki se v zadnjo vrsto rible, ne bi rad nikdar noče biti v ospredju. Danes je sodnik, takrat je bil že priznani pravnik, da je resnično te temeljne akte od statuta, poslovnika, vse tisto, kar je bilo res pravno zahtevnejše, brezplačno napravil in nekako pomagal ustvarjati temelje te občine. Tako da res se z tega mesta zahvaljujem njemu in tudi vam vsem. Pretežni del tega statuta in poslovnika je še zdaj veljavi, ki je tako napisan, da ni preveč drobnjakarski, ampak je tak napisan, da res drži. Ne bom se zadrževal pri njih dolgo, ker ste zdaj od njih slišali. Hočem samo upozoriti, da je izobrazbeno ta svet podoben prejšnjim. Tudi prvi svet je bil, tako bi rekel, kadrovsko predvsem močan in res sem hvaležen ljudem, da so izvolili ljudi, na katere bi bila ponosna, sem prepričani, sleherna slovenska občina. In tudi jaz sem seveda ponosen in moram vam ljubiti, da mi to daje eno silno energijo. Silno energijo, ker sem prepričani, da bomo vsi skupaj delali v dobro naših ljudi, da bo vsak na tistem svojem področju dal vse od sebe, kar bo lahko. Mi nobeden, niti jaz, niti vi nismo želni nobene slave, nobene, ne vem, kakšne popularnosti, hočemo res nekaj dobrega napraviti za kraj in nekatere aktivnosti na katerih področjih so se že pravzaprav začele. Ampak mi smo občina, ki smo specifična. Mnoge občine se s temi vprašanji, s katerimi se srečujemo mi, se jim tem ni treba obadati. Samo nekaj takšnih primerov vam navedem. Meja.
Poglejte, kakšna meja je nastala v leti 1945-47 in seveda nam je ta meja povzročila torej veliko težav glede življenja naših ljudi in potrebne so bile kakšne ceste, poti električne napeljave in tako naprej. Srečevali smo se tudi z arbitražo. Nisem kot župan nameraval igrati neke pomembne vloge, ampak glejte, kdo bi med državljani, ki so na oni strani meje ostali, in slovensko vlado, drugi kot župan bil ta vez, ta most. In moram reči, da sem se maksimalno trudil, tudi po oceni prejšnjega občinskega sveta, sem to nalogo opravil v okviru svojih zmožnosti in da so se vsi ti postopki mirno zaključili, da ni bilo nekih incidentov in tako naprej. Prvi dan na dan razglasitve je bil minister za pravosodje Klemenčič tukaj med nami, potem naslednji dan sem bil poklican na vlado Republike Slovenije, predsedniku vlade, skupaj z nekaterimi drugimi župani obmejnih občin in načelniki upravnih enot in naslednji dan je prišel predsednik vlade sem na Razkrižje. Ampak moram pa povedati, čutil sem eno počaščenost, čeprav sem poročal o težkih življenjskih situacijah, da sem bil strani kabineta predsednika vlade zbran, da sem po tem sestanku na vladi slovenski javnosti razložil, v čem je pravzaprav problem arbitražne razsodbe. In moram reči, takrat mi niti približno ni bilo lahko, kajti moral sem se pojavljati v številnih slovenskih medijih in zdaj nekaj naslednjih posnetkov bo pokazalo, kako je prišel predsednik vlade naslednji dan 1. julija na Razkrižje v pričo številnih medijev. Toliko medijev v Razkrižju nobenkrat ni bilo v enem skupu, naenkrat. In to je, recimo, smo predsednika pričakali pred Domom kulture, potem pa imeli v tej isti poročno-sejni sobi tudi to, bom rekel na momente, tudi mučno razpravo. Moram reči, da sem takrat nekako presekal pričo celotne slovenske in tudi hrvaške javnosti, ko so predsednika vlade kar precej ostro napadli, sem pa dejal naslednje. Če je katera slovenska vlada kriva za to, da nimamo dorečene meje med Slovenijo in Hrvaško, je ta zadnja najmanj, kajti mi smo se o arbitraži odločili že prej, v prejšnjih vladah in tudi z referendumom. In potem se je situacija nekoliko pomirila. Sem pa še dejal to, če si moramo deliti odgovornost, potem si morajo deliti odgovornost vse slovenske vlade od tiste prve, leta 1991, do zadnje. In to so potem nekako tudi ljudje sprejeli in smo se potem naprej pogovarjali konstruktivno v iskanju rešitev in potem tiskovne konference in tako naprej. Potem 12. septembra pa je prišla komisija za implementacijo arbitražne razsodbe v življenje in je bilo tu veliko potem razprav, kako ljudem pomagati, kaj jim slovenska vlada lahko ponudi. In zopet so bili prisotni številni slovenski in tudi tuji mediji. In gledajte, človek mora biti vseeno, znati mora, kaj govori, če moraš dati izjavo. Nekdo bi se mogoče skril na mojem mestu, ampak župan kot javna osebnost se enostavno skriti ne moreš. Ali pa kdo reče, zakaj se župan toliko torej javlja ali pa kaže ali pa oglaša, če se pa to po ustavi in zakonu tudi dolžan sporočati javnosti. In seveda so bile tudi pred Domom kulture vedno konference, poročanje številnim medijem. To vam kažem zato, da bi vam rad povedal, da ni to enostavno. Tudi meni, ko imam neke izkušnje, pa ni enostavno. Moreš spraviti ves svoj na površje, da si potem sposoben kaj takšnega, biti zbran in da veš, kaj govoriš. Begunska kriza. Na srečo se ni veliko slovenskih občin direktno srečevalo z begunsko krizo, kot smo se mi zlasti v letu 2015, ko so začeli hoditi nekontrolirano čez državno mejo številni begunci, od mnogih otrok in tudi nekoliko starejših, v glavno pa tukaj v našem primeru mladi ljudje. Moram povedati, da takrat smo se res znali organizirati od Karitasa, Rdečega križa, vsi, ki smo, da smo takrat te probleme policiji in vsem drugim državnim organom pomagali dostojno reševati. Bili smo prvi kraj na slovenskem ozemlju, ki smo bili obdani vsaj deloma
hvala Bogu, da samo deloma z bodečo žico, to je na najbolj rodovitnih gibinskih poljih. Seveda se tega nismo veselili, ampak smo pristali na to, da ne bi tako nekontrolirano begunci prehajali čez državno mejo, kot so tistega 19. oktobra leta 2015. Naša geografska umeščenost nam ni najbolj naklonjena. Mi smo med slovensko-hrvaško mejo na celotni južni strani, vzhodni strani obdani, na severu pa nas reka Mura loči od Prekmurja, za katerim pa ni bilo tradicionalno neko sodelovanje v nekih večjih projektih. Ampak gledajte, to, kar vam zdaj piše na tem tekstu in kar bo nekaj slajdov naslednji pokazano, je bil največji skupni projekt med občinami, eno majhno slovensko-prleško občino, pa 5 drugih, nekoliko večjih prekmurskih občin. Gre za sistem kanalizacije, tako imenovana dolinska kanalizacija, da smo črpali evropska kohezijska sredstva, ki so bila skoraj tako velika, kot je bil sistem pomurskega vodovoda, pa ga nismo znali speljati tako, kot je treba. Mi, ena majhna občina tukaj ob meji s Hrvaško, skupaj z 5 partnerskimi občinami, pa smo to zelo, zelo korektno izpeljali. Seveda tudi o pomoči občinske uprave in uprav vseh ostalih 5 občin. To je nekaj teh prizorov, te največje investicije, ki smo jo v minulih obdobjih opravili. In če ne bi takrat mi še mnoga leta kanalizacije ne bi imeli, Bog ve, če bi jo kdaj imeli. Imamo po Šprincu, Koprivi, le nekaj malega hiš, nima tiste, ki so pa res zelo daleč odročne. In to, ko poslušam poročila pri Odmevi, marsikatera primestna občina nima kanalizacije. Torej, tako da ravno čisto zadnji pa v tej Sloveniji vendarle nismo. Pridobitev, ki jih brez občine pa zagotovo ne bi bilo. Nekatere so mogoče z vidika Ljubljane majhne te pridobitve, ampak za nas so izjemne. Pošta. Mi že po samem zakonu o lokalni samoupravi kot občina moramo uresničevati ta pogoj pošte. Kakoli je majhna, ampak pošta je, ustanovljena je 2. avgusta leta 2010. Ampak to ni se rodilo samo od sebe. To smo se mi morali za to boriti, da smo prepričali Pošto Slovenije, da se je pošta ustanovila. To je tisti prvi nekaj opravil na tej pošti, ki je bila najprej premična in potem se je preselila v prostore bivše trgovine, trgovskega podjetja Vesna. Torej 2.8.2010 je začela delovati pošta. Tudi knjižnica in čitalnica za naše obmejne kraje, ko smo že toliko dali skozi za ohranitev in uveljavitev našega maternega slovenskega jezika, je knjiga ena od bistvenih, pomembnih dobrin, ki jo moramo gojiti tukaj v teh obmejnih krajih. Čeprav to mnogi ljudje ne razumejo, že v malo odmaknjenih krajih, ne razumejo, zakaj se nam gre, da imamo tu knjige, da se tu dobivamo in knjižnica je pravzaprav eno mesto, kjer se največ dogodkov dogaja. Tisti, ki so pa nekoliko večji, pa so seveda v Domu kulture. To je ta slavnostna predaja ključev. In Dom kulture smo takoj, ko smo nastali občina, začeli pridobivati sredstva, se prijavljati na razpise. Res, da ni to Cankarjev dom, ampak je naš Razkriški Cankarjev dom in se včasih tu dogajajo pomembne stvari. No, vse zadnje tudi poročne slovesnosti in marsikaj drugega, kar bogati te naše kraje. Smo tudi uspeli zamenjati to salonitno streho, da ima streho imamo novo, notranjost, zunanjost. Radi bi še, da bi energetsko sanirali to zgradbo in prešli na obnovljive vire energije. Torej, tukaj je tudi kar nekaj lepih, prijetnih dogodkov. Zdravje. Leta 2005 nam je po velikanskih prizadevanjih uspelo pridobiti prvič stalnega zdravnika ali našo cenjeno in spoštovano zdravnico Božico Cekovič-Bodinski. To je tisti trenutek, 1. oktober leta 2005. Bila je priljubljena, spoštovana, dobra, tudi izvoljena v občinski svet v enem od mandatov in tudi imenoval sem jo za podžupanjo občine. Svojo nalogo je čudovito opravljala, ampak žal bolezen doleti tudi zdravnike, tisti, ki zdravijo druge. Od maja 2015 smo bili pravzaprav 2 leti brez zdravnika in moram reči, bili bitko, kako priti do zdravnika. Ampak vseeno nekatere okoliščine so nam pa vendarle
šle na roko, da smo od tiste dni v Razkrižju organizirali en projekt socialne in zdravstvene neenakosti prebivalcev Pomurja, katerega nosilec je bil dr. Božidar Volč. In on je videl, da tem krajem in tem ljudem tisto, kar jim najbolj manjka in manjka zdravnik. In tako je imel argumente v rokah, kajte on je tudi predsednik Komisije za zdravniško etiko Republike Slovenije in da je pomagal prepričati Ministrstvo za zdravje in odgovorne, da naj ne gledajo samo na statistiko, da tem krajem in tem ljudem ob meji s Hrvaško pripada zdravnik. 3. aprila 2017 je nastopil tisti tudi zame, pa za marsikoga za vas veličasten dan. Poglejte, zdravnik in množica ljudi, ki je prišla pozdraviti in sprejeti enega samega zdravnika. Prepričan sem, da niti v Ljutomeru ne vejo ljudje, koliko zdravnikov imajo v zdravstveni ambulanti, zdravstveni postaji. Mi smo pa enega zdravnika z resnično množičnim obiskom prišli pozdraviti. Prišli so seveda tudi ljudje z Ministrstva za zdravje, tudi Božidar Volč, tisti gospod s klobukom na desni strani spodaj in mnogi drugi ugledni gostje. To pa je že obletnica njegovega delovanja. Prišli so ga pozdraviti tudi bivši direktorji zdravstvenega doma, sedanji direktor in mnogi drugi ljudje, ne samo z Razkrižja, širom Pomurja, pa tudi tisti dan smo napravili kaj zdravega za svoje lastno zdravje, od mladih do starejših. Lekarna. Žalostno je bilo, da so nekateri hoteli vedeti, če si zdaj ta gospod tu ne vem kak služi in tak naprej. Ampak, če ste prebrali podporo, ki mi je spoštovani gospod Janez Springer dal, kako sva se pravzaprav začela pogovarjati o lekarni. Bilo je to pri našem znamenitem Ivanovem izviru, ko sem ga prosil, če bi on hotel zgraditi in organizirati lekarno v Razkrižju. In po tehtnem premisleku je izdelal projektno dokumentacijo. Leta 2010, približno takšnega časa, so začeli graditi lekarno in 2011 je bila slavnostna otvoritev te lekarne. Torej, lekarna ob zdravstveni postaji mora biti enostavno. In ponovno se je zbrala množica ljudi in da so prišli na to slovesnost. Potem naslednja stvar, ki je pomembna, ki je tudi skoraj zagotovo ne bi imeli, pa pridobili, pa vsega tega, kar je samo pod to eno točko zapisano, državna cesta, splošniki, javno razsvetljavo, elektro omrežjem v zemljo, optičnim omrežjem. In če to vse seštejemo, je to čez 2 milijona evrov. Občina je res da k temu prispevala okrog 350 tisoč evrov. Ostalo so vse druge, od države do izvajalcev elektroomrežja, podjetja Tele in Gradnja in tak naprej, ki je to omrežje gradilo sočasno z modernizacijo ceste. To je nekaj teh posnetkov, obisk ministra, drugi delovni dan, ko smo na Gibini začeli in takrat vidite, da držim eno mapo. To mapo nisem držal zaradi lepšega, ampak zaradi tega, da sem ministru v 8 točkah predal dokumentacijo nevsiljivo. Tisto, kaj bi še mi radi in pozneje vam bom to povedal, vizijo prihodnega razvoja na področju cestne infrastrukture. To je nekaj teh prizorov izgradnje. Tudi je bilo kar nekaj teh kamnitih zložb, kot vidite, največja je bila pri naši župnijski cerkvi, ampak pod izredno težkimi pogoji, kajti tu obvoznica ni bila možna. In celotna investicija se je izvajala v polnem prometu. Polno peščev, promet, delovišče velikansko. Res je, da so nekateri eni naši ljudje jamrali, ampak mnogi so pa razumeli, da je to res težko in veliko delo. 2 mostova sta se zgradila, enem na Gibini, drugi na Šafarskem, pa ne majhna, 8x8, to niso majhni mostovi. In potem celotno elektroomrežje v zemljo, v vsaki hiši je bilo potrebno to inštalacijo zemeljsko urediti. Res je, da smo v rekordnem času uspeli pridobiti notarsko overjena soglasja ljudi tukaj v tej sobi. To se redko kdaj zgodi. Tokrat pa mora reči, v roku enega tedna so vsi do enega občana dali svoje soglasja, ker so videli, da bi to vseeno bilo dobro. To je potem že novejša podoba, počasi so se dela izvajale, to je hrvaški izvajalec asfalterskih del, Pavlic iz Goričana.
Tu je potem že videti končna podoba z javno razsvetljavo in seveda tudi te vasi Razkrižje, Šafarsko, Gibina so dobile eno novo podobo in tudi mnogi ljudje so odstranili tiste skoraj da podrtije, gospodarska poslopja, stare zapuščene hiše in si čudovito začeli urejati tudi okolico in res tisti ljudje, ki nekaj časa v teh krajih niso bili, danes vidijo eno novo podobo teh krajev. Tu je tehnični prevzem in potem ugotavljanje tistih napak, ki so bile pretežno odpravljene, to pa je potem slovesnost z ministrom Gašperšičem in ključnimi možmi, torej skrajno levi in skrajno desni gospod, ostajata v svojih funkcijah, edino ministra več ni in je to pomembno, da smo obdržali stik s temi ljudmi, ki pravzaprav tudi odločajo o teh državnih investicijah na področju cestne infrastrukture. Zato Škarpo je nekdo zapisal, da še tako grde Škarpe ni videl, te ko se je gradila. Zdaj pa več nišče ne reče, da grda, ker je to naravna, čudovita, lepa, kamnita zložba. In to je neka zaveza o nadaljnih skupnih projektih, ki smo jih v teh številnih srečanjih tudi več ali manj dogovorili. In tudi potem na slovesnosti je bilo kar lepo število ljudi. Mi bi lahko namesto tega, da smo gradili vrtec, pa energetsko sanirali šolo, uredili sebe, da bi župan imel razkošno pisarno, pa bi tudi naša uprava imela malo večje prostore. Ker to pa moram povedati, da imamo morda ene od najbolj skromnih prostorov, ampak prostori niso vse. Občina je teritorij. Mi smo uprava servis, ki tudi zaenkrat lahko delamo v nekoliko skromnejših prostorih, ampak smo rekli, gremo prej za mlado generacijo, gremo v investicijo vrtca in mi smo del evropskih sredstev uporabili za vrtec, zgradili nov, sodoben, energetsko varčen vrtec in celovito energetsko sanirali zgradbo osnovne šole in tudi notranjost preuredili. Tam, ki je bil prej vrtec, so nastale čudovite učilnice, knjižnica, telovadnica je urejena, avla je urejena, skratka, eni čudoviti prostori tudi znotraj zgradbe osnovne šole in tudi seveda zunaj z novo fasado, izolacijo toplotno in tako naprej. Samo en podatek naj povem, da je približno prej bilo stroškov kurjenja okrog 23.000 evrov, da pa je zdaj okrog 7.000 evrov stane kurjava na šoli. To se pomeni, torej ta energent je cenejši, pa tudi toplotna izolacija je ta prihranek torej omogočila. Tudi energetska sanacija zdravstvene postaje je takrat bila napravljena, to je bilo v celoti z naših sredstev. Edino, kar je ostati za prihodnja leta, še samo streho je treba urediti, ki zaenkrat ne zamaka, ampak streho bo treba slejko prej zamenjati, ko bo prva priložnost za to. Tudi severni in južni del teh zgradb so dobile sodobne parkirna mesta in tako naprej. In seveda ljudje so to počastili z množičnim obiskom v naši telovadnici, ko smo to predali svojemu namenu. Še predtem pa smo z Gorenjem Velenje napravili pogodbo in jih izbrali kot najboljšega ponudnika, ki so nam prekrili streho, mi pa smo jim zato dali, da so si zgradili sončno elektrarno na zgradbi osnovne šole. To je nekaj prizorov iz te gradnje. Skratka, vrtec, energetska sanacija, parkirišče, energetska obnova, zdravstvene postaje, sončna elektrarna je okrog 2 milijona evrov, tudi iz različnih virov. Mogoče idem zdaj na šport za mlade in starejše v duhu zdravega življenjskega sloga in prostovoljstva. Moram reči, eno z drugim je povezano in ko boste videli teh nekaj posnetkov, boste videli, za kaj gre. Glejte, nekdo reče, ja, mlade je težko dobiti. Ni res. Mlade je možno dobiti za tisto, kar mladi imajo interes. In poglejte, vidite tu same mlade ljudi, ko je potrebno poprijeti za delo. In to je nekaj najbolj čudovitih posnetkov, ko vidiš, kako se mladi vključijo za tisto, kar oni imajo interes. In seveda so priskočili na pomoč tudi starejši, tudi podjetje Telein in tak naprej in še nekateri drugi, Sedmak in tak dalje, da so nam tudi neko infrastrukturo pomagali urediti. Tudi ti fantje vsak na svojem področju nekaj zna, so strokovnjaki na določenem področju in tega mi nikakor ne bi mogli si napraviti, če bi samo vse računali, da bo nekdo vse to zgradil, pa bomo mi vse plačali. Ne bi mogli. Tako da je res tu en pomemben segment delovanja občine
prostovoljstvo, združeno mlada in starejša generacija. Evo, vidite tu, še takrat ni bil svetnik, danes Damjan Pergar, evo, tudi, ko je znal poprijeti za najtežje delo s svojimi prijatelji. In seveda smo tudi velikokrat nazdravili in se veselili teh na videz majhnih, ampak vendarle velikih pridobitev. Mnogi ljudje so prihajali z različnih strok in pomagali delati in se seveda potem že tudi tekmovanja v Pomurski ligi, klubu malega nogometa na travi in tudi nekaj časa so igrali veterani, tudi našega svetnika, vidite, da še je kar Dejana v dobri kondiciji bar bil pred kakšnim letom. In tu smo razni pomešani, stari, mladi, tudi mene bi tu našli, se niti ne vidim, kje sem, ali pa se ne poznam mogoče. In tu pa vam hočem to povedati, ne? Kljub temu, da nisem več rostno mlad, ne? Ampak po kondiciji pa moram reči, da tudi srednjo generacijo pa lahko položim dol. In se moram potem tudi kot vzornik pojavljati z mlado generacijo. Tu sem med otroci vrtca. In moram reči, da sem bil počaščen, da so me vzgojiteljice povabile in da sem ob mednarodnem dnevu otroka tudi z njimi tekal. In moram vam povedati, to se je zgodilo letošnje leto, pa prejšnja leta tudi, ampak letos je bilo najbolj čudovito, da je tudi zame kot župana to eno neverjetno doživetje. Kako mlada generacija nam starejšim sledi, če jih mi na pravilni način motiviramo in da se pojavimo med njimi. Z njimi tečemo, ne da jih gledamo od strani s kravatami in tako naprej. In to mi je eden od lepih spominov. In ponosno vam kažem to fotografijo, je samo simbolična. Med temi tremi fanti sta prvo in drugo mesto na medobčinskem tekmovanju naša fanta. Pa to oba iz Koprive. Pa dva sta še bila tudi, ker je bila deklica prva, pa še en fantek, drugi od našega Dejana, je to sin na levi strani, prvi je Mulec iz Koprive. Tako da so iz najmanjše vasi, v upravni enoti Ljutomer, bili kar 4 med prvimi 2 mesti, pa prvimi 3. Pred prvimi 3 še je bilo nekaj več iz ostalih vasi, ampak neverjetno. Najmanjša vas v občini, najmanjša vas v upravni enoti ima neverjetno velike talente. Ta Mulec na prvem mestu je lani tekel drugo mesto v Sloveniji, za prihodnje leto je zelo resen kandidat, da bo državni prvak v krosu v svoji kategoriji. Tu smo tudi nekaj pomešani, svetniki nekdanji in torej veterani. To pa je čisto sveži posnetek iz prejšnjega tedna, ko smo imeli sestanek z starši, občina, šola in športno društvo, da bomo ustanovili šolo nogometa. Seveda smo hoteli ugotoviti, če je zadosten interes in moram reči, da nas je neverjetno presenetilo. Prišli so starši, moram pa se zahvaliti že tukaj svetniku, pa je že te aktivnosti začel prej, kot je svetnik postal Damjanu Pergaru, ki je veliko aktivnosti opravil na terenu in tudi kontakt vršil z podpredsednikom Nogometne zveze Slovenije, gospodom Kacjanom, ki je hkrati tudi postal župan Cankove, toliko mimo grede. In imamo vso podporo in moralno, organizacijsko in mi bomo z našo šolo nogometa vključeni v tekmovalni sistem vseh generacij od 1. do 9. razreda in se bomo članili tudi v medobčinsko nogometno zvezo Murska Sobota. Bili so mamice, očetje in tako naprej. Tudi moram reči, pomembno pozitivno vlogo je odigral učitelj telovadbe na naši Razkriški osnovni šoli. Toliko na kratko. Pomurski vodovod, da ga ne bom preskočil v tem obdobju, kljub temu, da smo si mi vodovod pred 30 leti zgradili sami, pa smo vendarle 2 km dobili novega sodobnega omrežja z hidranti in potem nekako tudi med prvimi občinami predali to svojemu namenu in seveda tudi, mislim, da to bilo leta 2015. Kanalizacijski sistem, ki sem ga že omenil, samo da še ga enkrat spomnim, kot ena od najbolj zahtevnih in največjih investicij poleg te državne ceste je gotovo to bilo in da smo dobili to čistilno napravo in kanalizacijski sistem po vseh 6 vaseh. To je nekaj cifer, da vas ne bom s tem obremenjeval, koliko je kaj stalo, ampak gledajte, če mi imamo 750 000 evrov osnovnega proračuna, pa normalno, da mi moramo gledati, da dobimo državna evropska sredstva, nekaj pa tudi z zadolžitvijo. Ker kdo govori, da se občina ne treba zadolževati, tisti nič ne delajo. Ne moreš ti investicije 4 milijone napraviti, da ne boš se nekje zadolžil. Torej, ampak dolgove odplačujemo
normalne kredite smo se vzeli, ki so bili najbolj ugodni, pa res hodimo po robi. Ampak če ne bi hodili po robi, tega ničesar ne bi bilo. Pa bi imeli mi tu en kup denarja, pa nič ne bi delali. Ne? Ali pa bi kaj drugo delali, kakšne manjše investicije, da ne bi šli v take velike investicije. Ampak vse največje investicije so mimo. Vse največje investicije so mimo. Obnova potočnega mlina namenoma, kažem, tudi nekaj manjših, ker smo aktivirali tudi poleg občine evropskih sredstev, tudi lastnike tega mlina so tudi predvsem z delom premaknili, kar precej zraven, tudi naše turistično narodopisno društvo je pomagalo. Tudi spomnim se ob tej priložnosti Dragice Alt, ki bije bitko z svojim zdravjem, ki je takrat omogočila to obnovo tega mlina, kajti tu so neki čudni medsosedski odnosi vladali, da so en drugemu branili pot in tak naprej in je investicija že skoraj padla, pa vendarle smo vztrajali. Dragica Alt je podpisala služnostno pogodbo preko svojega dvorišča do tega mlina in jaz iz te prve seje sporočam, da se ji vsi skupaj lepo zahvaljujemo, ker drugače te sanacije ne bi bilo. Sanacija Gibinskega potoka, neurje 2014 ga je takole razdajalo. 2 metra širok potok je naenkrat postal 7-8 metrov širok in potem smo se borili za to, da smo pridobili državna sredstva, da se je ta Gibinski potok saniral, da je tudi Gibinski slap dobil nazaj vodo in tak naprej. In velike borbe so vsa leta, da se sanirajo nasipi ob reki Ščavnici, to je v letu 2014 in 2015 ta osrednji del Razkrižja okrog Slomškovega mlina in tisti severni del Razkrižja proti Janezu Smolkoviču, ki je imel neverjetne težave glede tega poplavljanja. In tu pa je že letošnje leto nadaljevanje. Ni to samo po sebi umevno, da se bo tu delalo. Veste, koliko krajev se bori za take sanacije, ampak vedno skočijo nekako gor borci proti elektrarnam, pravijo, da je to proti evropski zakonodaji, pa da to proti slovenski. Oni to vidijo vsako travo, ki bo kdo ven spuli, da to ni dobro, pa bobri so odbežali in tak naprej. Ljudje pa so silno zadovoljni in hvaležni, da so se povišali nasipi, kot vidite, in da se je Ščavnica uredila tako, kot je treba. Torej, jaz sem mi samo to napisal, da potem pa vsa evropska pa slovenska zakonodaja proti ljudem, če nekdo trdi, da je to delano proti ne vem kakšni zakonodaji, če pa to tudi država bila glavni investitor. Obnovljenih je bilo 11 občinskih cest, večjih in manjših, v tem obdobju ne bom jih našteval, tu prepoznam, da je Gmajna, pa tu je v Koprivi bilo, pa potem je to Šprinc dolina bilo, Globočki grabi in nekaterih drugih, tam, ko smo tudi se z državo mogli dati na pot pravde, ko smo državo stožili zaradi 1 evra, ko nam je država zavrnila projekt, pa smo vseeno vztrajali, uspeli in tudi cesta je urejena. Seveda pa so mnoge ceste še za urediti, da ne bo pomote. Nekatere, ki smo pred 20 leti gradili, ponovno sedaj treba graditi. Prireditve, da je tudi to pomembna vloga in občine in naših društev. Posebej turistično narodopisno društvo, kulturno društvo, prostovoljno gasilsko društvo, ne smem pozabiti, ki je vedno v pomoč, še posebej od tistega časa, ko je predsednik Izidor Novak in se res razumemo dobro z gasilskim društvom. Predstava bo tudi to sezono 24. decembra 19. uri in pa v soboto 5. januara 2019 ob 18. uri. Pomlad v Prleških goricah je ena od vseslovenskih prireditev, ki bo prihodnje leto jubilejna 15. Vas vabim, tudi svetnice in svetnike, stare, nove, da se pridružimo tem čudovitim ljudem iz celotne Slovenije. Tudi to je zame preizkušnja. Zakaj vam to govorim? Ker 15 let to vodim, pišem scenarije, pripravljam ta program z čudovitimi našimi vinogradniki. Štefan Krampač je eden od tistih, ki ve to ceniti in vem, da so ljudje za to hvaležni, da imamo res tako druženje, ki ga malo kje lahko vidite. Res pa je, da to mogoče stane 15 evrov, se mi zdi, in da je potem za cel dan hrana in pijača zagotovljena. In vsi ponudniki, ki imajo kaj, tudi vinske kraljice se nam pridružijo in je res 25. maja prihodnje leto bo 15. jubilejni pohod. To je nekaj nastopov znanih skupin in pa še nekaj Pozdrav jesen je tista vredna prireditev, ki že 22 let živi in s katero živi tudi kraj. Povorka cvetja je res tista neka čudovita ideja, da ta običaj gojimo, da organizirani s folklorno skupino, otroci in obiskovalci pridemo v to stičišče Koprive, Šprinca, Kapelici, tam to
položimo okrog te kapelice, prisostvujemo sveti maši in se potem nadaljuje lepo, krasno druženje v velikem šotoru. Pogovarjamo se o razširitvi tega prostora, kako in kaj mogoče ob kakšni drugi priložnosti. Tu je nekaj teh posnetkov in tako naprej. Naj povem samo to, da smo 2017 bili prvi organizator ali soorganizator prvega festivala slovenske narodne pesmi, Kamrica, tukaj pri nas v centru Zavirje. Iz vse Slovenije so bile različne glasbene, etno in druge skupine, ki pojejo slovensko narodno pesem. Pomembni obiski iz tujine, da je na eno Razkrižje, na eno občino Razkrižje, leta 2010 prišla angleška filmska ekipa Londonskega nacionalnega centra za socialni marketing, da so posneli, kako ena majhna lokalna skupnost skrbi za spodbujanje zdravega načina življenja svojih prebivalcev. In ta film, dokumentarni, se kaže po celi Evropi in po celem svetu. In je tudi na spletni strani torej dosegljiv, so pa del tega posneli tudi v občini Beltinci. Še vidite tam pokojnega Zlatka Škafarja, na Kunčičevem bregu je to posneto. Ti pohodi so tudi bili eno krasno, čudovito druženje. 10 let sem organiziral vsako nedeljo te pohode, zdaj pa se ljudje že sami organizirajo in hodijo po družinskih pohodih in tako naprej. Mongolska delegacija je bila tu iz osrednjega dela Azije. Prišli so v Slovenijo iz Ministrstva za zdravje, so jih pripeljali v Razkrižje, da smo jim naše izkušnje, kako motiviramo ljudi k zdravemu načinu življenja, predstavili, jim to na CD-ju, na taki video predstaviti tudi dali. To so ljudje, ki so pretežno zdravniki te republike Mongolije. V tej sobi, v tej sejni sobi se je zgodilo marsikaj in to posnetek, ko smo z našimi članicami turističnega društva malo postregli zunaj pred domom kulture. Od domačih obiskov, gledajte, v preteklosti nikdar ni bilo nobenega vidnega predstavnika v Razkrižje. Dokler se nismo pokazali, da smo resna skupnost, da nismo preprljivi, da nismo ne vem kak strankarsko nabrušeni. In v letih 2017 in 2018 je dvakrat zaporedoma prišel predsednik države, kljub temu, če ga kdo ne spoštuje, ampak kot inštitut države, predsednika države in vlade, pa vendarle bi ljudje mogli spoštovati, da ga ne bi potem, če kam pride, ja, jaz pa ne bom šel, ker on ni moje stranke in tako naprej. Vsaka mu čast, bil je prvi predsednik, ki je prišel med razkiške ljudi in jaz si vzamem kot župan to čast in videl sem, da so tudi večina ljudi to vzeli v čast in tudi uspeli smo pridobiti mnoge ljudi, tudi župana naše takratnega prejšnjega ali pa dosedanjega župana iz občine Velike Lašče, Antona Zakrajška. Tu vidite tudi polno dvorano naših ljudi in seveda tudi protokolarne procedure predsednika in vidite tu eno simbolično fotografijo. Na levi strani je župan občine Štrigova, na desni jaz, kot župan občine Razkrižje, da sva predsedniku države sporočila, da mi ljudje tukaj v meji, ne glede na to, da so odnosi med obema državama ne ravno zgledni, da želimo ohranjati mir, sodelovanje in medsebojno razumevanje na obeh straneh meje. In to tudi, moram reči, da vzorno delamo. In tu so bili številni naši ljudje, ki živijo drugod po Sloveniji, so prišli tudi na Razkrižje. Ene ženske so imeli malo več srečo, so malo pobliže bile predsedniku. In tu so bili naši člani občinskega sveta, ko je bil predsednik vlade. Moram reči, da so me tudi večina, vsi, ki so lahko me spremljali, da vedno nisem bil sam in to je potem minister Gašperšič in drugi gostje, še nekdanji minister Keber je bil tudi, ko je bil v vlogi ministra in to je bilo kar zdaj, samo nekaj sem je naštel, nisem jih vseh naštemal. Vključevanje ljudi za boljšo prepoznavnost, moram reči, da imamo čudovite družine, ki res poskrbijo, da smo prepoznavni v Sloveniji in tudi v tujini, tudi naše turistično narodopisno društvo s temi predstavitvami prazgodovinske naselbine in prazgodovinskega naselja in tudi, kot je družina Branka Gašperiča, s temi raznimi muzeji, čevljarskim, dimnikarskim, studenčarije in tako naprej in tako dalje. Muzej žganje kuhe, Kovaški muzej in mnoge druge take majhne stvari, ki so za obiskovalce zanimive. Tudi to, kot vidite, te smerokaze, to je vse iz rok naših prostovoljk in prostovoljcev. Posebej moram omeniti Branka Gašpariča, ki je eden od najbolj
vzornih prostovoljcev. Kljub majhnosti pa smo vendarle medijsko zelo prepoznavni in tu še samo dajem za primer, kajti ni bilo tako enostavno se predstaviti v živo v program Dobro jutro Slovenija, vsem, kar se lahko predstavimo. Bilo je pravzaprav veliko skrbi, kako nam bo to uspelo, ampak se moram tukaj zahvaliti vsem posameznikom, vinogradnikom, društvom, družinam, kmetijskim, ekološkim in drugim, ki so resnično se predstavili tako vzorno, da sem res bil enkrat pa zelo zadovoljen in ponosen na te naše ljudi, kako so stopili skupaj vsi od Karitasa in drugih društev in predstavili te razkriške značilnosti in res je bilo enkratno. In tudi odmevi na to oddajo so bili več kot dobri. Priznanja, samo nekaj naštejem, eno ali pa dve. Tega sem izdvojil, ker je to majhno Šafarsko tukaj, ker je ta prazgodovinska naselbina, pa Ivanov izvir, pa ti muzeji in tak naprej. Leta 2014 v vsej slovenski konkurenci osvojil prvo mesto kot najboljše vaško jedro v Sloveniji. Predsednik države mi je tu izročil priznanje. In še dobili smo priznanje za drugo ali tretje mesto kot pot kulturne in naravne dediščine. Tako da sem se v Portoroža vračal tu z 2 priznanji. Seveda je to zasluga večine razkriških ljudi, oziroma vsej tistih, ki se na tem področju trudijo, in da smo izobesili to zastavo. Dobili smo takšno zastavo, da je pišalo Šafarsko zmagovalec, so prišli počastiti naši prijatelji, pobratene občine iz Velike Lašče. No tu pa že kaže zadnji dogodek, večji v Dobrni. Smo v vseslovenski akciji Turistična patrulja osvojili 2. mesto. Pa ne morete verjeti, za nami so bile turistični kraji, ampak ne ocenjujejo se samo marmornate zgradbe, toplice in tako naprej. Ocenjuje se tudi dobrosrčnost, prijaznost in gostoljubnost naših ljudi. Torej, dobili smo 2. mesto za to turistično ponudbo in pa proglašeni smo bili za deželo likerjev po zaslugi Draga Makovca in Janeza Tivadarja in pa deželo hobitov, to pomeni zemljank, prazgodovinskih naselbin in tak naprej. Zopet smo se vračali z 2 priznanji iz Dobrne letos, aprila je bilo, če se ne motim. Bil je cenil avtobus ljudi z mano, ker meni to samemu ne pomeni nič, ampak ko pa so ljudje to doživeli, da smo vendarle v tej Sloveniji prepoznavni, pa res spoštovanja vredno. Priznanje, pa na katerega pa sem sam pa res najbolj ponosen. Pa vem, da vsi niti tega ne veste, vem, da sem to enkrat na občinskem svetu prejšnjega mandata povedal in pokazal in vam moram to povedati. Ko te strokovnjaki z področja zdravja razglasijo in ti podelijo častni naziv ambasador Evropskega kodeksa proti raku, da sem resnično ponosen. In najbrž mi tu nišče ne more očitati, da je bila kakršnakoli politika ali pa kakšnakoli druga malverzacija, da so mi to podelili in sem res, vam to povem, ponosen na to. Najbrž ste iz mojih predstavitev videli, da sem pa vendarle tudi nekaj delal na tem, od mlade do starejše generacije, da sem to priznanje dobil in sem res ponosen. Pogled naprej, zdaj pa tisto, kar je za ta novi občinski svet pomembno, zelo na kratko bom šel skozi. Nadaljujemo tam, kjer smo pravzaprav končali v tem prejšnjem mandatu, in sicer državna cesta. Nadaljevanje od konca Gibine, kjer smo zdaj končali, do mejnega prehoda in do državne meje. To je v tisti mapi predano takrat ministru in to je dogovorjeno. To je se v teh krogih na ministerstvu in direkciji zagotovila so dana, da to bo. Zdaj, moglo bi biti že to zdaj, takoj po novem letu, kmalu, če se ne bi kaj hudega zgodilo. Ureditev glavnega križišča Razkrižja in tisto, kar je zelo pomembno, severnega dela Razkrižja, pločnik in javna razsvetljava, kajti to je bilo najprej samo križišče, pa brez severnega dela Razkrižja, pa smo uspeli spraviti zraven tudi severni del Razkrižja, da je tudi nekje to zdaj v enem projektu, da nista to neka dva, da bi ovi severni del Razkrižja še ne vem kako dolgo čakal. Potem je obnova državne ceste Veščica-Stročja vas. Tisto, kar smo začeli sedaj, ko smo že počasi prihajali notri v državne programe, pa smo še vseeno potem v teko lanskega leta
pa mi bi vendarle radi od Veščice pa do Sroče vasi imeli eno sodobno cesto. In dobil sem petek, 2 dni pred volitvami, obvestilo, da so vzeli na znanje to in da so nas uvrstili in da bodo to cesto modernizirali tudi. Ne, to se pravi, to je meni eno, nisem to delal reklame, to sem sicer nekje povedal na zadnji seji občinskega sveta, ampak zdaj vam pa lahko povem. In to je že, gledajte, če to uspemo, je to cestni program na državnem področju. Ko so ti kontakti navezani, mi je zdaj lažje, da vam ne govorim kar tak na pamet, da to sta moja želja. To je že veliko truda vloženo notri, da tam so, da imajo zabeleženo, da to že neka prejšnja vlada, pa prejšnji minister dal zavezo in ne bom domogli, da nas samo tak nekam pustijo na stranski tir, seveda pa bomo mogli biti zelo prisotni, zelo agilni, da bomo to spremljali, da nas res ne bi, politika pa možna vse napraviti. To mi izkušnje govorijo, bomo mogli zelo, zelo bdeti, zato je pomembno. Pričakujem samo od občinskega sveta, da to, kar vidite tu na tej tabli, da podprejo, da tudi, kot so prejšnji svetniki, s svojimi podpisi, ob županom podpišajo, mi smo enotni, mi to terjamo, mi smo si to zaslužili in le tako bomo dosegli. Če pa bi se mi prepirali, polovica levih, polovica desnih, tretja ali pa četrtina pa se ne bi znala, za kaj se gre, mi moramo znati, za kaj se gre in moramo znati se enotno postaviti za te svoje temeljne stvari. Občinske ceste in poti ter mostovi, smo rekli, res je veliko se že dotrajani. Ampak gledajte, na temelju teh velikih aktivnosti glede arbitraže in takrat, ko ste pokazal nekaj fotografij Komisije za implementacijo te arbitražne razsodbe, je nastajal tudi v tej dvorani, v tej sobi program, kako bi obmejnemu prebivalstvu olajšali življenje in je država zagotovila en del sredstev, da se uredi cestna infrastruktura ob meji. In moram reči, 10. oktobra sem z Direkcijo Republike Slovenije za ceste podpisal sporazum o sofinanciranju in čisto vse ceste so notri navedli, katere smo mi predlagali. Res pa je, da bo odvisno od državnega in zmožnosti tudi občinskega proračuna sofinanciranja ta dinamika. Glavno, osnova je dogovorjena, za katero se bo treba seveda govoriti. Če zdaj mislite, kaj zdaj to gotovo, ker tu lepo piše, ampak treba bo biti še za to borba, da se potem to, kar je nekje že dogovorjeno, da se tudi udejanji. Izdano je gradbeno dovoljenje na totalno dotrajanem mostu na Šafarskem, imamo del evropskih sredstev zagarantiran, tisto, kar me poskrbi. Tisti, ki so soglasodajalci, posebno so tu razne službe vodnega gospodarstva, ki so dale take pogoje, da zdaj kar ta predračun narastel skoraj za 100%, bo velika borba, da bomo do tega prišli, da ta sredstva, ki jih imamo odobrena, izkoristimo, pa da bi znižali malo te predračunske vrednosti, kar zahtevnega mosta, ki je pač od soglasodajalcev bil postavljen. Dodelava občinskega prostorskega načrta je temeljni prostorski akt kot zakon občine, kaj lahko pa kaj ne smemo graditi. Problem je v tem, da ima občinski svet še najmanj vpliva na to, ampak je vse tiste državne službe, ki vsaka 40 služb, ki postavljajo različne pogoje in na koncu dobiš tisti njihov izdelek, da nam mogoče ni všeč in moram reči, da je nedopustno, da se za 4 lokacije, za 4 parcele dopolnjuje občinski prostorski načrt 4 leta že. In je ogrožena tam investicija pri enem zasebniku, širitev gostinskega lokala za dvorano za 200 ljudi, da je problem z našim športnim centrom, kljub temu, da je že občinski prostorski načrt za en del bil sprejet, mi bi ga radi širili, je tu problem zaradi poplavne varnosti in tak naprej in tak naprej. Iskanje možnosti za uresničitev stanovanjske cone Gibina Šafarsko, ker je to po obstoječem programu pa možno. Izborili smo se v občinskem prostorskem načrtu, da je možno na Gibini na drugi strani ceste zgraditi nova stanovanjska hiša, naselja in zavzemamo se tisto, kar bi bilo najbolj učinkovito, da bi največ družin prišlo na vrsto, je iskanje investitorja za gradnjo vrstnih hiš. In to si bomo prizadevali in to je naloga župana, uprave, predvsem tudi in občinskega sveta. Vzpostavitev resnega dialoga s pristojnimi državnimi organi za ureditev protipoplavnih nasipov na reki Muri. Vse te težave,
ta razna soglasja, sprejemanje občinskega prostorskega načrta izvirajo zaradi neurejene protipoplavne varnosti, ki jo povzroča reka Mura. To je ena od strateških nalog in župana, in občinskega sveta, in občinske uprave, da bomo mogli vse svoje sile napeti, da dosežemo to, kajte, gledajte, nesprejemljivo je to, da bi tisti, ki strokovno vodijo te aktivnosti, rečejo, ja, pa sej voda se nekad mora razliti in za Razkrižje je pač škoda, da bi gradili protipoplavne nasipe. To sem slišal iz ust ljudi, ki to področje pokrivajo, ampak moram reči, ne bomo se dali, si zaslužimo, da se protipoplavna varnost za Razkrižje, Veščico in druge vasi doseže. Neurejeni nasipi so posledica mnogih drugih težav. Pri tem pa je pomembno sodelovanje občinskega sveta, župana in občinske uprave. Občinski svet ocenjuje in presoja posamezne naloge po lastni pobudi, po predlogu župana in občinske uprave. Pomembno je, da uprava sledi sklepom občinskega sveta in tudi sklepom župana. Važno je, da je uprava občine strokovna, delovna, usmerjena v iskanje rešitev, zadosti samoiniciativna, sposobna timskega dela, ob hkratni lastnosti spoštovanja teh krajev in teh prebivalcev v službi, kateri smo vsi skupaj, župan, občinski svet in uprava. In če bomo tako delali, bomo uspešni. K sodelovanju vabimo vse ljudi in vse občane, tudi tiste, ki nas niso volili, ki imajo strokovna znanja v prvi vrsti, da nam lahko na različnih področjih pomagajo. Vabimo vse prostovoljke in prostovoljce, imamo jih, hvala Bogu, veliko, imeli smo eno lep sprejem za te prostovoljke in prostovoljce. Vsa društva v občini, vsako od njih se lahko izkaže, da dela v dobro občanov te občine. Tudi vabimo na vse zadnje tudi vse politične stranke, ki imajo možnost se izkazati, ne med sebojno kritiko, pa ne pri metanju polen, predvsem s konstruktivnimi predlogi in pozitivnem vplivanju do poslancev posameznih strank v državnem zboru za pomoč, da se uresničijo tisti programi, ki so v korist teh krajev in teh ljudi. In če do stranke tako delale, bodo tudi od ljudi spoštovane. Če pa do se samo prepirale, pa polena pod noge metale, pa ne bodo nikoli spoštovane. Zato zaključujem z zahvalo prejšnjemu občinskemu svetu za prejšnjo mandatno obdobje, zahvala vsem dosedanjim občinskim svetom, še posebej pa zahvala prvemu občinskemu svetu pred 20 leti, ki je oral ledino v nastajanju občine. Izvoljena ekipa, ki je danes v službi ljudstva, je pa naslednja. Šli smo na volitve z sledečim sloganom: smo skupaj, občinski svet in župan bomo uspešni. In skupaj zmoremo veliko, župan z občinskim svetom in nikakor ne z kakršnimi koli konflikti in spori. Jaz se vam zahvaljujem, nisem gledal na uro, ampak gledajte, to je bil pravzaprav to, kar smo delali in to, kar bomo delali. Mislim, da ni bilo brez veze, tako da hvala lepa za vašo pozornost. Hvala, gospod župan. Dovolite mi, da čestitam novo izvoljenemu županu gospodu Stanku Ivanušiču, članicam in članom novo izvoljenega občinskega sveta. Hvala vsem vam, ki ste prišli in nas počastili svojo prisotnostjo. Županu in občinskemu svetu pa želim uspešno delo, dobrobit slehernemu občanu naše občine. Vas pa prosim, da še malo ostanete tukaj, bomo kako rekli in tudi nazdravili. Hvala lepa. Jaz pa samo čestitam najstarejši članici za tako odlično vodenje te prve seje. Hvala lepa.